Da treba združiti prijetno s koristnim. Ja, no, kako se zmaga na Rexovem teku? Super, pa še pusti je, da dom sem tekaj zapusta. Zdaj gremo še tja na pustno povorko po sina, pa gremo pogledat, kaj še dogaja tam v Kopru. Tako da, super, še prijemo kdaj. Ja, je bilo še kar naporno, ko je burja tudi. A te burja motla? Ja, ko je težko proti vetri teči. Ma si bila drugačna vseh treh do zdaj, ne? Ja. Domnevam, da boš prišla še kdaj, ne? Ja. Drugi moški Ervin. Iz Blagovane Peter Harnovski je že šel.